Spoštovane in spoštovani, lepo pozdravljeni na današnji svečani slovesnosti ob zagonu superračunalnika Vega in dobrodošli med največjimi in najzmogljivejšimi državami z razvito superračunalniško tehnologijo. Danes se bo Slovenija uvrstila na 13. mesto na svetu po zmogljivosti računalniške infrastrukture. Superračunalnik Vega pa bo zmogljivostjo 6,9 petaflopa na sekundo uradno uvrščen med najzmogljivejše superračunalnike na svetu. Dovolite mi, da lepo pozdravim današnje slavnostne govorce, predsednika Vlade Republike Slovenije, gospoda Janeza Janšo, izvršno podpredsednico Evropske komisije, gospo Margrethe Vestager, ministrico za izobraževanje, znanost in šport Republike Slovenije, doktorico Simono Kustec, izvršnega direktorja EuroHPC, gospoda Andersa Dama Jensena, rektorja Univerze v Mariboru, doktorja Zdravka Kačiča, prorektorja za znanstveno-raziskovalno dejavnost Univerze v Mariboru, doktorja Zorana Rena, in direktorja Instituta informacijskih znanosti v Mariboru, doktorja Aleša Bošnjaka. Superračunalniki so najmočnejši in najhitrejši računalniki, ki zmorejo izvesti milijone milijard zapletenih računskih operacij naenkrat, obdelati neznansko velike količine podatkov in vse to hitro izmenjati z drugimi računskimi centri. Že dolgo so nepogrešljivi za razvoj najsodobnejših metod v znanostih o življenju in genomiki, fiziki delcev in astrofiziki, astronomiji, umetni inteligenci in strojnem učenju, o zemeljskih pojavih povezanih s podnebnimi spremembami in napovedovanju vremena. Industrijski dostop do računskih superzmogljivosti pa omogoča izračunavanje trdnosti materialov in primernosti zdravil v boju proti boleznim, razvoj novih metod diagnostike in še marsikaj. Pravzaprav si življenja brez superračunalnikov sploh ne moremo več predstavljati. S 6,9 milijona milijard izračunov na sekundo bo superračunalnik Vega bistveno povečal konkurenčnost Slovenije v znanstveni sferi in na mednarodnih trgih. Dr. Aleš Bošnjak, direktor Instituta informacijskih znanosti v Mariboru, bo zdaj z nami delil pogled na zagotavljanje vrhunske HPC infrastrukture in storitve. Gospod direktor, prosim. Spoštovani predsednik Vlade Republike Slovenije, gospod Janez Janša, spoštovana ministrica za izobraževanje, znanost in šport, doktorica Simona Kustec, spoštovana podpredsednica Evropske komisije Margrethe Vestager, spoštovani direktor skupnega podjetja EuroHPC Anders Dan Jensen, drage kolegice in kolegi, cenjeni gostje. Institut informacijskih znanosti ali kratko IZUM od danes naprej gosti enega najzmogljivejših superračunalnikov v Evropi, ki se uvršča med prvih 50 na svetu. Vsekakor je to prvi superračunalnik tega velikostnega razreda v Sloveniji. Sredstva zanj so bila v veliki meri zagotovljena iz kohezijskega projekta HPC River, ki se je iztekel marca letos. Delno, okoli 35% sredstev, pa smo dodatno zagotovili z uspešno evropsko kandidaturo IZUM-a na razpisu pri skupnem podjetju EuroHPC v letu 2019. Med 8 uspešnimi kandidaturami bomo ob tej priložnosti tako prvi, ki računalnik iz tega razpisa predajamo v uporabo. Najbrž je prav to vzrok, da imamo danes tu na IZUM-u tako visoke goste, za moje sodelavke in sodelavce, ter zame osebno je to velika čast. Ker pa bo o današnjem novincu, superračunalniku Vegi, danes zagotovo še veliko govora, mi dovolite, da najprej spregovorim nekaj besed o naši instituciji. IZUM je eden od 2 slovenskih javnih infrastrukturnih zavodov in ima dolgoletno vodilno nacionalno vlogo na področju knjižnične dejavnosti s programsko platformo COBISS. Podobno vlogo ima tudi na področju znanstveno-raziskovalne dejavnosti s sistemom SICRIS.
Prav kombinacija obeh platform združuje podatke o slovenskih raziskovalnih entitetah sistema SICRIS, se pravi raziskovalcih, organizacijah in projektih, ter njihovi znanstveni produkciji, ki je bibliografsko obdelana v sistemu COBISS. Združene podatke obeh platform v Sloveniji uporabljamo za dokazovanje znanstvene odličnosti raziskovalcev pri habilitacijah na univerzah, pa tudi pri kandidaturah za projekte in programe Slovenskega nacionalnega raziskovalnega programa in tudi širše. Uspešen model enotnega nacionalnega knjižničnega in znanstveno-raziskovalnega modela je IZUM že pred leti prenesel v mednarodne vode, v mrežo sodelujočih držav jugovzhodne Evrope COBISS.net, kamor spadajo še Srbija, Bosna in Hercegovina, Severna Makedonija, Črna Gora, Bolgarija, Albanija in Kosovo. IZUM-u je bil na podlagi teh dosežkov leta 2012 podeljen status regionalnega UNESCO centra druge kategorije. V zadnjem nekajletnem obdobju pa se IZUM zelo intenzivno osredotočal na čim boljšo podporo odličnosti raziskovalcev, saj menimo, da je to eno bistvenih zagotovil za boljšo prihodnost slovenskega gospodarstva in nas vseh. V tem stremljenju sta nas tako slovenska vlada kot matično ministrstvo finančno in vsebinsko zelo podprla. Pred letom dni smo uveljavili prvi vseslovenski Discovery Service, orodje, s katerim lahko slovenski raziskovalci na enem mestu znotraj iskalnika COBISS Plus najdejo čisto vse tuje e-vire, ki jih je naročila katerakoli javna ustanova v Sloveniji. Prav tako je v končni izdelavi tudi nacionalni referenčni repozitorij DCOBISS, ki bo v omenjenem iskalniku združeval dodatno še vse domače znanstvene vire. Zadnji kamenček v mozaiku te vizije je bila torej velika raziskovalna infrastruktura, s pomočjo katere bodo slovenski raziskovalci lahko izvajali zahtevne numerične operacije, potem, ko so že našli svoj pomemben in relevanten vir. Pot do superračunalnika spominja na pot do sistemov COBISS in SICRIS. Najprej je bilo doseženo sodelovanje na nacionalnem nivoju v okviru projekta HPC River, ki ga je vodila Univerza v Mariboru. Potem pa smo s kandidaturo na evropska sredstva pri skupnem podjetju EuroHPC dosegli še internacionalizacijo projekta, v katerem bodo morda na istih projektih skupaj delovali slovenski in evropski raziskovalci. Iskrena hvala pri tem tako pomembnem projektu velja najprej vladi Republike Slovenije in predsedniku gospodu Janezu Janši, pa seveda matičnemu ministrstvu in ministrici dr. Simoni Kustec, ter njenim sodelavkam in sodelavcem, posebej še gospe Karolini Šlegel in gospodu Petru Sterletu za podporo projektu. In tudi Univerzi v Mariboru, rektorju dr. Zdravku Kačiču in prorektorju dr. Zoranu Renu za dobro vodenje projekta HPC River, ter predstavnikom inštituta Jožef Štefan, Arnesu in združenju Slink za nenehno podporo pri implementaciji tega zelo zahtevnega projekta. Enako velika zahvala gre skupnemu podjetju EuroHPC in njenemu direktorju Andersu Damu Jensenu ter Evropski komisiji, ki sta spoznala, da je IZUM lahko kompetenten gostitelj navedenega sistema. Vse to za nas predstavlja veliko odgovornost, hkrati pa nenehno spodbudo, da bomo v svojih aktivnostih podpore vse boljši in boljši. Iskrena hvala vsem. Doktor Bošnjak, najlepša hvala. Superračunalnik Vega ne bo poznal geografskih meja. Bo del računalniškega grozda, katerega sposobnosti in zmogljivosti bodo dostopne tudi uporabnikom zunaj Slovenije. A kljub vsemu lahko rečemo, da je ravno Slovenija tista, ki bo z Vego največ pridobila. O zagonu Vege pa danes ne bi mogli govoriti, če zanjo ne bi bilo podpore slovenske vlade. Zato vabim predsednika vlade Republike Slovenije, gospoda Janeza Janšo, da poda svoj pogled na pomen najnovejše pridobitve. Gospod predsednik, izvolite. Spoštovani direktor, gospod dr. Bošnjak, spoštovana podpredsednica Evropske komisije, gospa Vestager, spoštovana ministrica
dr. Kustec, spoštovani rektor profesor dr. Kačič, spoštovani direktor Jensen in spoštovani vodja projekta profesor dr. Ren. Veseli smo, da lahko danes pozdravimo vstop Slovenije na evropski zemljevid superračunalnikov. V okviru evropskega projekta EuroHPC pozdravljamo superračunalnik Vega, ki je eden izmed 5 računalnikov na 5. ravni v Evropski uniji. Veseli me, da se prav tako Evropska unija in z njo Slovenija, da se tako Evropska unija in z njo Slovenija postavlja ob bok drugim svetovnim velesilom na področju informacijske tehnologije. Naš rojak Jurij Vega je v 18. in 19. stoletju blestel s svojimi logaritemskimi tablicami in izračunom števila pi na 140. decimalko. Danes potekajo v svetu tekmovanja, kjer zmagovalci recitirajo število pi na več 10.000 decimalk natančno. Turingov računalnik je v času druge svetovne vojne v 30 sekundah izračunal, kar bi takrat enemu človeku vzelo približno 20 ur dela. Superračunalnik Vega zmore kar 10 na 15 izračunov na sekundo in dviga za človeški um meje mogočega v že skoraj nepredstavljive dimenzije, vsaj za današnji čas. Besede Alana Turinga, očeta sodobnega računalništva, ki je dejal: tisti, ki ima neomejeno domišljijo, lahko ustvari tudi nemogoče, danes zvenijo precej bolj prepričljivo, kot pa takrat, ko so bile izrečene. Sam se z računalništvom srečujem že vse od leta 1982 in že ko smo sredi 80. let v Sloveniji ustanavljali prva računalniška mikropodjetja, mi je bilo jasno, da smo na pragu nove tehnološke revolucije, ki bo dodobra spremenila naš način življenja. In dejansko se je to zgodilo z velikansko hitrostjo že v življenju ene same človeške generacije. Zdaj pravijo, da je Turingov računalnik z razbitjem šifer enigme skrajšal drugo svetovno vojno najmanj za nekaj mesecev, če ne celo za leto, in tako rešil na milijone človeških življenj. V času slovenske pomladi ob demokratizaciji in osamosvajanju Slovenije pred 30 leti smo tudi prav s pomočjo preprostih osebnih računalnikov naše načrte lahko ohranjali varne izven dosega tajne politične policije in na njih postavljali knjige, ki so potem izšle preko noči, sicer bi bile prepovedane. Danes se zavedamo, da bo superračunalnik Vega posredno še dodatno močno vplival na naša življenja. Znanstvenikom bo omogočil odkrivanje novih materialov in komponent, pomagal jim bo modelirati globalne fenomene, odkriti nova zdravila in medicinske terapije v borbi proti raku ali drugim trdovratnim boleznim. Prav tako bo Vega v pomoč podjetjem, predvsem podjetjem, ki razvijajo najnaprednejše produkte, naprimer v farmaciji, v avtomobilski industriji, v energetiki in povsod drugod. S tem in podobnimi koraki Evropska unija odločno stopa tudi na pot strateške avtonomnosti. Letos moram še posebej poudariti dejstvo, da so v lanskem letu ravno superračunalniki pomagali pri razvoju cepiv in zdravil, ki so učinkovita pri zdravljenju bolezni COVID-19, s katero se Slovenija, Evropa in svet še vedno spopada. S pomočjo računalnikov so znanstveniki tako v kratkem času odkrili številne nove spojine, za kar bi sicer potrebovali nepojmljivo bistveno več časa. Kako dragocen za reševanje življenj je čas v kriznih razmerah, pa verjetno danes, ko smo še vedno sredi epidemije, ni treba posebej poudarjati.
Neprecenljiva vrednost simulacij, izvedenih na superračunalnikih, bo pomembno prispevala tudi k večji odpornosti pred kibernetskimi napadi. Prav ustrezne reakcije ob pandemijah in kibernetskih napadih so tisto, kar nam bo v prihodnje pomagalo pri pravočasnem in učinkovitem odzivanju na krizne situacije in na izzive časa, ki jih vse to prinaša. In veseli me, da sta obe prioriteti na predlog Slovenije že postali del realnosti in ob veliki aktivnosti in zagnanosti Evropske komisije se izvajata kot del programa trija predsedovanja Svetu Evropske unije, v katerem Slovenija sodeluje skupaj z Nemčijo in Portugalsko. Ob današnjem dogodku pa moramo tudi poudariti, da vsa človeška zgodovina dokazuje, da lahko znanost in tehnologija služita tako dobremu, kot žal tudi slabemu. Ko delamo bliskovite korake razvoja na področju informatike in predvsem umetne inteligence, naj bo to opozorilo iz preteklosti vedno pred našimi očmi. Naše vodilo pa naj bo vedno služenje dobremu. Angleški filozof Francis Bacon je že pred pol tisočletja zapisal znano misel, da je suverenost človeka v znanju in da je v znanju moč. Danes superračunalniki in umetna inteligenca to trditev nadgrajujeta v misel, da je suverenost človeka vse bolj tudi v sposobnosti obvladovanja znanja, v obvladovanju te moči in zato v njegovih vrednotah in v njegovi etiki. Naj v tem duhu, spoštovani gospod direktor in vsi ostali, zaželim vsem, ki boste uporabljali superračunalnik Vega, veliko uspehov pri delu in prizadevanjih, da bodo izjemni potenciali novih iznajdb vedno uporabljeni v korist posameznika in človeštva v korist dobrega. Hvala lepa. Gospod predsednik, najlepša hvala za vaše besede spodbude. Superračunalnik Vega je del velikega milijardnega projekta Evropske komisije. Zato zdaj v Bruselj pošiljamo pozdrave Margrethe Vestager, izvršni podpredsednici Evropske komisije, komisarki za Evropo pripravljeno na digitalno dobo, in jo prosimo za njen vidik glede razvoja superračunalniške tehnologije in konkurenčnosti v Evropski uniji. And now we welcome to the stage Margrethe Vestager, Executive Vice President of the European Commission in charge of a Europe Fit for the Digital Age. Ms. Vestager, the floor is yours. Prime Minister Janša, Minister Kuček, ladies and gentlemen. It's my pleasure to participate in this opening of the Vega supercomputer, the first operational supercomputer of the Euro High Performance Computer Joint Undertaking. Vega is the first of a network of supercomputers throughout Europe, an important part of building our strategic capacity in the new digital decade. I want to congratulate everyone involved in making this happen, and particularly Slovenia, a very active and supportive player in the implementation of the High Performance Computing Strategy and the Euro High Performance Computer Joint Undertaking. The joint undertaking is an excellent example of the kind of cooperation we want to foster. Member states, the European level, academic researchers and the private sector all working together to keep Europe at the digital frontier. The Vega and the 7 other supercomputers in development will have a crucial role in advanced scientific research. By building capacity around high-performance centers and digital hubs, they will open new doors for European SMEs to compete in tomorrow's high-tech economy. Even more importantly, by supporting artificial intelligence to identify the molecules for breakthrough drug treatment, by tracking infections for COVID and other diseases,
European supercomputing can help save lives. Unlocking this potential comes with a variety of challenges in terms of regulation, competition, protecting our citizens. Because ultimately, the best computer is only as good as the applications we put it to. In the present context of the pandemic, high-performance computing has become an indispensable tool for policymakers, for rapidly forecasting how the spread of an infectious disease affects us, planning the public health policy response, as well as stimulating the efficiency of different containment measures and evaluating the different post-epidemic scenarios. And these are only recent examples helping us to tackle the greatest worry we have now, the pandemic. There is much more. At the crossroads between the European Commission's Green Deal and the digital strategy, the European Union is developing a high-precision digital copy, a twin of the Earth, to simulate natural and human activity and to test different scenarios. The idea is to identify what works when it comes to fighting climate change. And this is possible only with high-performance computing. Multiple benefits and innovations are yet to come due to the increasing high-performance computing capacity in Europe. I look forward to this future. Thank you very much. Thank you, Madam Executive Vice President. Pri projektu so aktivno sodelovali tudi predstavniki Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport Republike Slovenije. Zato k besedi vabim ministrico za izobraževanje, znanost in šport, doktorico Simono Kustec, da predstavi pomen superračunalnika Vega pri razvoju vodilnih aplikacij na področju znanosti. Gospa ministrica. Spoštovani predsednik vlade, gospod Janez Janša, spoštovana Margarete Vestager, izvršna podpredsednica Evropske komisije, spoštovani Anders Dam Jensen, izvršni direktor skupnega podjetja EuroHPC, spoštovani dr. Aleš Bošnjak, direktor Izuma, spoštovani profesor dr. Zdravko Kačič, rektor Univerze v Mariboru. Cenjeni gostje, dragi udeleženke in udeleženci. Veseli me, da lahko v svojem imenu in v imenu Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport pozdravim našo današnjo slovesnost. To je uspešna vzpostavitev superračunalnika Vega, ki našo državo postavlja na evropski zemljevid IT tehnologije. Dovolite mi, da že na začetku predam iskrene čestitke in zahvale vsem nosilcem in sodelujočim pri projektu. Čestitke Izumu za uspešno vzpostavitev superračunalnika Vega, zahvala skupnemu podjetju EuroHPC za uspešno sodelovanje ob načrtovanju in ob vzpostavitvi opreme, zahvala našim vrhunskim strokovnjakom in raziskovalcem, ki ste sodelovali pri načrtovanju sistema in ki ga boste sedaj uspešno tudi izvajali. Velika hvala tudi ekipi na resornem ministrstvu, ki je skupaj z vsemi ostalimi deležniki izpeljala ta zahteven projekt. Superračunalnik Vega je v prvi vrsti novih sistemov, ki jih v okviru skupne evropske iniciative za digitalizacijo vzpostavljamo po vsej Evropi. Danes je za Slovenijo zato izjemno velik dan. Dan novih priložnosti, dan, ko bomo pokazali še dodatno svoje znanje in hkrati še povečali našo vpetost v evropsko in mednarodno raziskovalno in znanstveno skupnost. Na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport se dobro zavedamo, da so poleg znanja seveda raziskovalne infrastrukture predpogoj za raziskave. Zlasti srednje in velike infrastrukture, kamor spadajo tudi superračunalniki, so ključnega pomena za odličnost raziskovalnega dela in za izvajanje najzahtevnejših raziskav. Vemo,
da so najprodornejše raziskave možne zgolj z uporabo zahtevnih in zapletenih sistemov ter velike opreme. Zato je dostop slovenskih raziskovalk in raziskovalcev do velikih raziskovalnih infrastruktur prepoznan kot bistven pri in za doseganje ter vzdrževanje globalno primerljive ravni znanosti tudi v naši državi. Sodobna astronomija, fizika, matematika, računska kemija, umetna inteligenca, biologija, razvoj zdravil, genomika in medicina razrešujejo vedno zahtevnejše probleme. Tiste probleme, ki zahtevajo vse več in vse bolj kompleksnih podatkov, vse močnejše računalniške sisteme in seveda predvsem tudi vrhunsko znanje. Brez njega tako velikih sistemov ne bi bilo možno izkoriščati. In prav to vrhunsko znanje imajo številni slovenski strokovnjaki in raziskovalci. In to je tisto, kar moramo podpirati tudi in predvsem s takšnimi projekti, kot je ta današnji. Vrhunska znanost, tehnologija in napredna industrija se brez sodobnih orodij ne morejo razvijati in naloga države v tem pogledu je, da raziskovalno skupnost podpira pri dostopu do takšnih orodij. Področja superračunalništva, digitalizacije in razvoja umetne inteligence sodijo tudi med prioritetna področja nacionalna in pa širša evropska. Tako z vidika načrtovanja kot implementacije same. Gre za zahtevne projekte in prav zato so vse pobude, vse iniciative, ki prihajajo pri tej podpori še kako pomembne. Tukaj želim posebej izpostaviti tudi inicijativo EuroHPC. Ta je še posebnega, izrednega pomena, saj je omogočila in še omogoča vzpodbujanje skupnega načrtovanja in investicij v evropskem raziskovalnem prostoru in na ta način tudi celoten evropski ter posredno tudi naš nacionalni prostor dodatno krepi in povezuje. Spoštovane in spoštovani, superračunalnik Vega je trenutno najbolj povezovalna infrastruktura v Sloveniji. Je izrednega pomena za slovensko raziskovalno skupnost, za razvoj znanosti in gospodarstva. Verjamem in želim si, da bo tako slovenske kot tudi evropske raziskovalce ta projekt združil v velikih mednarodnih raziskovalnih projektih, ki bodo pripomogli k reševanju aktualnih družbenih izzivov. Predvsem tule mislim na pandemijo COVID-19, na krizno upravljanje, obvladovanje podnebnih sprememb, usmerjanje trajnostnega razvoja. Skratka, da bo tudi ta velik superračunalnik Vega služil predvsem potrebam ljudi, potrebam družbe in izzivom prihodnosti, ki so pred nami. Trdina, majster Vega, velikani slovenskega kulturnega in znanstvenega življenja so v svojem času postavljali mejnike na področju Slovenije. Zato ni naključje, da tem imenom danes dodajamo nov, še dodatni pomočnik in pa pomen. In ta je tisti, ki premika meje znanega. Slovenskim in evropskim uporabnikom Vege želim uspešno delo, sodelovanje in veliko vrhunskih rezultatov, ki bodo sledili. Srečno in ostanite zdravi. Doktorica Kustec, najlepša hvala. Maribor je že dom enemu superračunalniku, ki je bil pridobljen v okviru projekta HPC River. Superračunalnik se imenuje HPC Majster, zanj pa skrbi Univerza v Mariboru. K besedi zato zdaj vabim rektorja Univerze v Mariboru, doktorja Zdravka Kačiča. Gospod rektor, izvolite. Spoštovani predsednik Vlade Republike Slovenije, gospod Janez Janša, izvršna podpredsednica Evropske komisije, gospa Margarete Vestager, spoštovana gospa ministrica za izobraževanje, znanost in šport, doktorica Simona Kustec, spoštovani izvršni direktor skupnega podjetja EuroHPC, gospod Anders Dam Jensen, spoštovani gospod direktor Instituta informacijskih znanosti, dr. Aleš Bošnjak, spoštovani gostje današnje prireditve, posvečene zagonu največjega superračunalnika v Sloveniji, superračunalnika Vega.
Z današnjim zagonom superračunalnika Vega se bosta mesto Maribor in Slovenija zarisala na svetovni zemljevid ene najpomembnejših infrastruktur v sodobnem, vse bolj digitaliziranem svetu, ki jo predstavljajo superračunalniške zmogljivosti, saj se s tem Slovenija tako uvršča med države z umeščeno superračunalniško tehnologijo, na lestvici top 500 pa se superračunalnik Vega trenutno uvršča med 50 največjih superračunalnikov na svetu. Izvedba projekta HPC-RIVR slovenskim raziskovalkam in raziskovalcem, industriji ter drugim zainteresiranim deležnikom v slovenski družbi omogoča uporabo najsodobnejše superračunalniške tehnologije in s tem podaja možnost za bistveno povečanje konkurenčnosti Slovenije na mednarodnih trgih in v znanstveni sferi. Cilj projekta HPC-RIVR je odpiranje novih področij raziskav in razvoj novih storitev v segmentih, ki pomembno zaznamujejo globalne trende raziskav in razvoja. Računske zmogljivosti so na voljo za raziskovalno in razvojno delo ter izobraževalne dejavnosti po načelu odprte raziskovalne infrastrukture. S tem razvijamo znanja, vire in kadre na področju HPC ter izboljšujemo možnosti dela raziskovalnih organizacij. Odprti dostop do infrastrukture HPC-RIVR temelji na izhodiščih Evropske listine o dostopu do raziskovalnih infrastruktur. HPC-RIVR je zasnovan kot splošno namenski center, ki pokriva potrebe različnih raziskovalnih skupin in projektov. Omogoča obdelavo velikih količin podatkov in hitro izmenjavo z ostalimi računskimi centri ter računanje na sodobnih enotah GPU. Z zagonom superračunalnika HPC Vega se je Slovenija zarisala na zemljevid 8 evropskih držav, ki bodo z medsebojnim povezovanjem superračunalniških centrov v okviru evropskih prizadevanj za zagotovitev potrebnih superračunalniških kapacitet za dvig evropske konkurenčnosti predstavljale odgovore Evrope na globalne izzive na področju superračunalništva in s tem ponujale ključno infrastrukturo potrebno za vse hitrejši tehnološki razvoj sodobne družbe. Z današnjim zagonom superračunalnika Vega se je Slovenija postavila tudi na evropski vrh po računski zmogljivosti na milijon prebivalcev. Projekt HPC-RIVR nas kot vseslovenski projekt zavezuje k povezovanju in sodelovanju z vsemi visokošolskimi in raziskovalnimi inštitucijami, industrijo ter drugimi deležniki v slovenski družbi. Hkrati pa spodbuja našo smelost in odločnost, da podano priložnost izkoristimo za nadaljnji dvig kakovosti našega znanstvenega raziskovalnega dela, našo ambicijo delovati na globalni ravni, pospešiti prenos znanja v okolje s ciljem povečati mednarodno konkurenčnost slovenske družbe in se s tem na najboljši možni način prispevati k njenemu nadaljnjemu uspešnemu razvoju. Hvala. Dr. Kačič, najlepša hvala. Vega, kako, kdaj, zakaj? Na ta vprašanja bomo dobili odgovore v naslednjem prispevku, kjer bodo svoje misli podelili nekateri izmed ključnih ljudi, ki so bili prisotni pri projektu HPC Vega. Dejansko odločitev o tem, da v Sloveniji gradimo superračunalnik, je zorela že več kot desetletje. Projekt HPC-RIVR smo pričeli z izvedbo leta 2018 in v tem času se je kar precej stvari zgodilo. Prišli smo do bistveno večjega stroja, kot smo ga prvotno predvideli. In uspelo nam je v zelo kratkem času res realizirati velik projekt, veliko zadevo. Superračunalnik Vega je eden najmočnejših superračunalniških. Trenutno je eden izmed 50 računalnikov po lestvici top 500 in bo v naslednjih letih zagotovil marsikatere računske, shranjevalne potrebe in potrebe po izmenjavanju podatkov s tujino. Torej, Izum se ni ukvarjal z superračunalništvom pred tem projektom. In seveda ta dodatna funkcija nas je veselila, po drugi strani pa smo kar bili malo v strahu, ali bomo uspeli
Ampak danes vidimo, da smo uspešni, da smo lahko uspešni, tudi v primerjavi z evropskimi institucijami in tudi mislim, da v bodoče bomo uspeli zadržati ta trend. 20 milijonov evrov investicije v superračunalnik je relativno malo. Zato so v tistem času, leta 2018, bili naši cilji zgraditi superračunalnik z okoli 1,5 petaflopa zmogljivosti. To se pravi ravno, da bi prešli tisto magično mejo 1 petaflopa. V Sloveniji imamo zelo veliko izjemnih strokovnjakov, ki niso samo vrhunski strokovnjaki na svojem področju, ampak obvladajo tudi vso tehnologijo in vsa orodja, ki so potrebna, da so lahko dosegali svetovno vidne uspehe tudi takrat, ko jim še nismo mogli ponuditi sistemov, kakršni so Vega. V novem kontekstu seveda to pomeni, da smo postali mednarodno zelo vidno okolje. Vendar v tem letu 2019 so se zgodili tudi na nivoju Evrope zanimivi premiki, kjer je dejansko Evropska komisija izdatne financirala Euro HPC inicijativo z približno 780 milijoni evri za izgradnjo prvih 8 superračunalnikov, takšnih testnih imenujemo, v Evropski uniji, z namenom, da testira tehnologije za izgradnjo exascale superračunalnika, to se pravi res računalnika naslednje generacije. In pri tem smo z našim začetnim projektom Vege kandidirali za pridobitev dodatnih sredstev v okviru Euro HPC inicijative. Ker je bila naša vloga zanimiva, jo je tudi Evropska komisija oziroma Euro HPC inicijativa prepoznala kot zanimivo za sofinanciranje in nam je namenila dodatnih 5,9 milijona evrov. In tako je dan danes Vega zmogljiv 6,8 petaflopa. To se pravi 4,5-krat več, kot smo to načrtovali v osnovnem projektu leta 2018. In to je seveda zasluga tehnološkega napredka. Tukaj pravzaprav sta dve pomembni stvari, ki sta botrovali temu, da je Vega nastala takšna, kot je danes. Ena je to, da je po zelo dolgem in napornem oblikovanju skupnosti v Sloveniji prišlo do tega, da smo začeli res učinkovito sodelovati. In ko smo začeli res učinkovito sodelovati, smo dobili tudi podporo iz strani financerjev in države. Zanimivo je pa, da smo hkrati dosegli pravzaprav, ali pa bi lahko rekel, zatipali tudi ta isti puls na evropski ravni. In ker so različni člani tega okolja sodelovali v različnih evropskih iniciativah že prej, iniciativah kot so EGI, PRACE, GEON in tako naprej, se je izkazalo, da smo pravzaprav idealno pozicionirani, da tudi pri inicijativi Euro HPC sodelujemo. In je ta slovenski program z evropskim programom tako rekoč idealno sovpadel. Bili smo v nenavadni situaciji, da nas je Evropa začudeno gledala, ker je Slovenija imela že pripravljen odgovor na vsako novo strategijo, ki jo je Evropa predlagala. In končni rezultat tega prizadevanja je, da je HPC Vega dejansko prvi računalnik v inicijativi Euro HPC, ki bo začel delovati. Ja, tak projekt seveda je velik izziv že sam po sebi. Ampak ob tem smo pa naleteli tudi na druge izzive, ki so nam kar povzročili nekaj težav. Prvi takšni izziv je seveda bil omejen prostor. Drug, kako zagotoviti električno energijo v tem našem objektu. In še rok, ki je bil res zelo, zelo kratek. Z kadri pa tako ali tako je velika težava, ker jih v Sloveniji ni in smo jih morali sami vzgojiti. Pri tem smo imeli kar dosti sreče, saj smo dobili res motivirane sodelavce. Superračunalniški sistem Vega je dostopen tako znanstvenikom kot slovenskim podjetjem po načelu odprtega dostopa. Odprti dostop dejansko pomeni, da je dostopen vsem. Seveda, kako se do superračunalniškega sistema dostopa, pa je odvisno od dejansko institucije, ki želi do nje dostopati. Za javne raziskovalne organizacije in javne raziskovalne zavode se dostopa po načelu ekscelentnosti raziskav, kar pomeni, da če ti zavodi imajo javno financirane raziskave, potem lahko superračunalniški sistem uporabljajo tako, kot da bi bil njihov lastni. Aktivnosti pri superračunalniku Vega so sprožile ogromno sodelovanje med različnimi inštitucijami in znanstveniki v Sloveniji, pa tudi z Evropsko unijo in ostalimi državami in upam, da se bo to v prihodnosti samo izboljševalo. Upam, da bo temu tudi politika sledila. Po eni strani pomeni pridobitev tega naziva nacionalnega superračunalniškega centra veliko čast, po drugi strani pa nas tudi zavezuje k zelo veliki odgovornosti, ker nas sklenjena pogodba z Evropsko unijo tudi zavezuje k nudenju
eksaktnih storitev, sicer nam grozijo velike pogodbene kazni, tako da bomo morali pri tem sodelovanju biti zelo natančni in zelo precizni. Vzdrževanje superračunalnika Vega je ogromna odgovornost. Te naprave terjajo ekspertizo mnogih ljudi in vzdrževanje in prilagajanje potreb uporabnikom. Na začetku so bili na Izumu zelo skeptični do tega projekta, vendar moram reči, da so v enem letu njihovi sodelavci ogromno napredovali, se veliko naučili, tako da sem danes povsem brez skrbi, da bi imel ta superračunalnik kakršnekoli težave v prihodnosti. V Sloveniji imamo pravzaprav že kar dolgo tradicijo velikih računalniških sistemov in superračunalnikov, ampak šele v zadnjih dobrih 10 letih smo se naučili sodelovati na tem področju v vsej državi. Sodelovati na področju znanstveno-raziskovalnega dela, organizacijskega pa tudi industrijskega, in na ta način smo vzpostavili Slink, ki zdaj res združuje večino organizacij in posameznikov, ki potrebujejo ta področja in ki imajo znanje na teh področjih. Superračunalniški Vega je v tem trenutku seveda sestavljen iz najsodobnejše tehnologije. Vendar tehnološki napredek je neusmiljen. Ta tehnologija bo že čez 1 leto stara, čez 5 let pa že zastarela. In tako že sedaj načrtujemo izgradnjo novega superračunalniškega sistema z najsodobnejšimi tehnologijami čez 5 let in seveda v vseh nadaljnjih 5-letnih obdobjih. Uspešna izvedba projekta EuroHPC in HPC River pomeni po eni strani dobro popotnico za začetek vstopa na pot evropskega superračunalništva, hkrati pa bo potrebno razmišljati tudi v prihodnosti, ko bo treba to infrastrukturo obnoviti in tudi čez 5-letno obdobje dati slovenskim raziskovalcem potem enake možnosti, ko bo ta obstoječa oprema že zastarela. Pred zaključkom projekta smo veseli, da smo projekt v celoti udejanili, da smo bistveno presegli začetne načrte projekta in da danes Slovenija dejansko ima sistem, ki jo uvršča med velesile na svetu po računalniški moči. Mogoče za primerjavo, naša superračunalniška moč je v bistvu takoj za močjo Združenega kraljestva in pred Rusijo. Najzmogljivejši slovenski superračunalnik je ime dobil po slovenskem matematiku Juriju Vegi. Tako kot so ideje našega največjega matematika prodirale preko državnih meja, tako bo tudi superračunalnik Vega pospeševal odprto znanost in izboljševal raziskave v Evropi. Novo infrastrukturo EuroHPC na 5. ravni je delno sofinanciralo skupno podjetje za evropsko visoko zmogljivostno računalništvo EuroHPC-EU. K besedi vabim izvršnega direktorja EuroHPC, gospoda Andersa Dama Jensena. Mr. Jensen, the floor is yours. Prime Minister, Executive Vice President Vestager, Minister Kustek, ladies and gentlemen, I'm delighted that this day has come. When the European High-Performance Computing Joint Undertaking became autonomous in September 2020, I had the honor to sign a number of contracts to procure supercomputers for Europe. This included the Vega contract. I'm extremely happy to see that just 6 months later, our jointly procured supercomputer is now online and operational. Since the initial EuroHPC declaration was signed in Rome in 2017, it has been amazing to see the speed with which the European Commission and EU member states have been able to create a unique joint undertaking with a very innovative and groundbreaking mission to build one of the largest HPC infrastructures in the world right here in Europe. 358 million euros have been invested so far, and our efforts are now starting to pay off. By being the first supercomputer to come online, Vega is a very important milestone towards meeting our common objective of building a world-class HPC ecosystem in Europe by 2027. Vega is a remarkable piece of technology. It's a petascale machine based on the Bull Sequana XH2000 system
with a sustained performance of 6.9 petaflops or million billion calculations per second. It is amongst the top machines currently online in Europe. Vega has cutting-edge components. It has 1,920 AMD EPYC CPUs with a total of 120,000 cores. It has 240 NVIDIA A100 GPU cards and a storage capacity of more than 23 petabytes. The system will be linked to other national and European computing centers with a data transfer speed of 500 gigabits per second. Vega will provide HPC services to a wide range of users, both in Slovenia and in Europe. It will support the development of leading scientific research, support public sector and industrial applications in many domains, and help further the EU's knowledge base in science, technology, machine learning, artificial intelligence, and high-performance data analytics. The Vega procurement contract was signed on the 1st of October 2020 by the Euro HPC joint undertaking and the Slovenian hosting entity ISM. The company Atos was selected as vendor following a very thorough selection process which began with the call for tender was launched in April 2020. On 10 March 2021, the machine was delivered, and I'm delighted to announce that we're now ready to accept the first benchmark applications to access the Vega's computing power. So despite the obvious challenges of COVID-19 pandemic, the Vega supercomputer is now fully operational. Vega will significantly increase the computing power currently available in Europe and is just one of 7 supercomputers already under contract. When all of these supercomputers are online, we can expect 670 petaflops of computing power to be available for European research and innovation. This is an incredible achievement in such a short time, and this is just the beginning. The new Euro HPC joint undertaking regulation, which is currently under discussion in Brussels, aims to increase the overall computing power significantly with the procurement of mid-range supercomputers and exascale computers, as well as quantum infrastructure. This is the future which Executive Vice President Vestager already talked about. In parallel to our procurement activities, the joint undertaking will continue to invest in research and deployment of HPC technologies and applications. To date, we have funded 24 projects and are providing pre-financing grants for 80 million euros. We're also working with national competency centers and leading academic institutions across Europe to build the competencies and skills needed to train our workforces to use the European supercomputers. EuroHPC is paving the way to ensure that Europe is leading both in excellence and autonomy in supercomputing, thanks to a new way of working where participating states and the EU pool investments and resources together for a common goal. I would like to wish Vega and the team who will work with this machine at ISM every success for the future. My team and I have really enjoyed our collaboration so far, and we look forward to our future work together. As a bit of a nerd myself, I cannot wait to visit you, the Institute in Maribor, and to meet Vega in person. Finally, I want to thank the Minister of Education, Science and Sport and the whole Slovenian government, the European Commission, the vendor Atos, and my team, who all actively played a role in this significant achievement. Thank you very much. Thank you very much for encouraging words, Mr. Jensen. And of course, we look forward to meeting you to Maribor as soon as possible. Sedaj pa bomo prisluhnili še besedam vodje projekta HPC River, dr. Zoranu Renu, prorektorju za znanstveno-raziskovalno dejavnost Univerze v Mariboru. V 4 letih preiti od ideje do popolne realizacije na področju izgradnje superračunalniških sistemov seveda zahteva posebne ljudi. Zahteva posebno ekipo, ki je motivirana, ki je predana, ki išče kreativne rešitve in nikoli ne najde razloga, da bi obupala. In takšna ekipa je bila dejansko prisotna in je delovala v okviru projekta HPC River. Hvala ekipi.
Superračunalnik Vega bo torej občutno povečal računsko moč, ki je trenutno na voljo v Evropi. Slovenski in tuji znanstveniki in raziskovalci bodo Vego uporabljali na strateških področjih, kot so bioinženiring, personalizirana medicina, razvoj novih materialov, napredna podatkovna analiza. A za Vego je bilo treba zagotoviti tudi primerno oskrbno infrastrukturo, ki omogoča zanesljivo delovanje napredne in dragocene računalniške opreme. Zato je poskrbel Institut informacijskih znanosti IZUM v Mariboru. In zdaj, spoštovane in spoštovani, napočil je čas za simbolni zagon superračunalnika. Zato besedo ponovno predajam izvršni podpredsednici Evropske komisije, gospe Margrethe Vestager, da napove ta svečani trenutek. And now it's time to symbolically launch the Vega supercomputer. I would now like to ask the Executive Vice President of the European Commission, Margrethe Vestager, to announce this historic moment. Madam Vice President, the floor is yours. Ladies and gentlemen, now the moment has come, the moment that everyone has been waiting for in this inauguration. I would really like the Honorable Prime Minister Janša to press the button and officially start the Vega supercomputer. Mr. Prime Minister, please. Spoštovane in spoštovani, zagnali smo novo ero raziskovanj in znanstvenih dognanj. S supertehnologijo bomo hitreje in bolje razvijali znanost, industrijo in gospodarstvo. Ob vsej tej moči tehnologije pa nikar ne pozabimo, da moramo vlagati tudi v človeške zmogljivosti. Hvala, da ste bili danes z nami. Srečno in srečno Vega.